Dober večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Vas zanima, koliko popravcev na srednji lesarski šoli te kvalificira za bodočega predsednika vlade? Poglejmo. Popravca vi kdaj? Ja, seveda. Samo da preračunam. Fizika v srednji šoli, se to je že splošno znano, Milič Sikirica je bil profesor in mi je že septembra vsakič napovedal popravni izpit, tako da sem imel v prvem letniku, sem ga naredil v prvem roku, drugi letnik v drugem, tretji letnik v drugem, se pravi vse skupaj sem bil petkrat na popravnem izpitu, v četrtem letniku pa fizike nisem imel presenetljivo popravni izpit, sem imel pa pri Nerimi Međugorac, sem imel pa popravni izpit iz organizacije proizvodnje. Tako da šestkrat sem imel popravni izpit. Wow. Bravo. Na srednji lesarski šoli. Kakor pravi predsednik Republike Pahor, v današnji politiki je najbolj pomemben iskren odnos z voljivci. Vi pa gledate oddajo VE Faktor, resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali TV soočenja. Zakaj se politiki soočajo z vsemi, samo med sabo ne? Ali soočenja vplivajo na podporo strankam in zakaj ne? V zadnjem delu oddaje pa Zlatko spet odhaja. Zlatko Zahovič napovedal odstop z mesta športnega direktorja NK Maribor, ker ne želi biti problem, ampak rešitev in ker ni več srečen. Takole je bilo. Včeraj na Pop TV, kjer so se soočili prvokategorniki oziroma bolje rečeno prvaki strank. In takole je izgledalo na TV Slovenija, kjer je bila na terenu pogojno rečeno druga liga. Kaj so oziroma česa niso povedali, se bomo pogovarjali z našima stalnima komentatorjema. Magistrom Sebastijanom Miretičem in dr. Boštjanom M. Turkom. Dobrodošla. Dobar večer. Dobro večer. Sebastijan, Boštjan, če gremo najprej na soočenje na nacionalni televiziji, a vi da poznate kak primer iz kake druge evropske države, kjer bi televiziji v istem terminu organizirali predvolilno soočenje? Se pravi, da je nemogoče, da gledaš obe naenkrat. Meni se zdi to nek slovenski unikum. Popolnoma. Torej, eno je, da imaš nacionalno soočenje, pa je kje kakšno od lokalnih, vendar pa, da dve nacionalni televiziji na isti večer naredita, je popolnoma nesmiselno. Tukaj je zagotovo zmagal Pop, ki je imel predsednike in danes smo se ravno z nekaterimi pogovarjali in spraševali, koliko nas je sploh pogledalo. Obe soočeni in verjetno razen nekaj sto ljudi, ki se ukvarja profesionalno s tem, ne verjamem, da je bilo dosti več ljudi, ki bi pogledalo oboje. No. Boštjan, kaj ti praviš? Kaj nam televizije s tem sporočajo, ko organiziranje soočenja v istem terminu? Je to neka bitka za gledalce, je to podcenjevanje voljivcev ali kaj tretjega? Ne, to je vse skupaj. Nekaj gledalci so voljivci in je to podcenjevanje gledalcev in voljivcev, ker to minimalno se take stvari da dogovoriti. Ne? In vtis, ki je nastal, je bil grotesken, sploh zato, ker je bila ker nacionalka ni uspela kompenzirati tega primankljaja, recimo kvalitete, tako kot je prej Sebastijan rekel prve lige, ne, oziroma ti, kot si rekel, z kvaliteto programa, ne, ker tole nacionalke je bila čisto in ena sama preprosta lajna ali pa drajna. V primerjavi s Pop TV-em, ki to bomo pač v drugem delu daje, ki je razkril bistven problem slovenske države in tega, za kar pri nas gre. Nacionalka pač tako kot dela, a ne, namesto da bi razkrivala probleme, jih pač pometa pod preprogo in tistega, moram reči, da se tistega dobesedno ni dal nekaterih nastopov do konca gledati. Predvsem mene blazno moti, bom odkrito povem, v Sloveniji imamo toliko odličnih in krasnih in sposobnih žensk z akademskimi nazivi, s kariero in to. In tu dobimo pa dve predstavnici na nacionalki, nad katerimi se človek lahko samo vije roke. Ena je uradno ponaredila svoj magisterij in nastopa kot predsednica stranke in je v parlamentu. Druga je pa tako ambiciozna, ta Julijana Bizjak Mlagar, da bi si jaz, če bi si kaj na svetu ne želel biti v devetem krogu pekla, pa njej za moža. Tako da, kakšna ponudba je to in zakaj nacionalka recimo drugih žensk, se jih je ogromno, ne postavil v prvi plan, to je meni popolnoma nerazumljivo.
Zdaj, Sebastian, zakaj se tebi zdi, recimo, da TV Slovenija ni raj na kakšen drug dan organizirala tega soočenja, recimo danes, ali pa da se je zadovoljila s tem, ker so verjetno morali vedeti, da k njim potem ne bodo prišli predsedniki strank, ampak pač neki drugi kandidati? Jaz mislim, da se je prvič zgodilo, da se televiziji nista pravočasno uskladili in glede na to, da so verjetno že imeli v programski schemi, pač RTV kot star socialistični mastodont očitno ni dovolj fleksibilen, da bi kaj spremenil, ampak dobro, realno gledano, bilo je zelo tematsko soočenje, torej ciljeno samo na pravosodje in mislim, da so bili seglih veliki gosti. No? To so bili druga imena posameznih strank, tudi dva prvaka, recimo Alenka Bratušek in Marko Zidanšek. Tako da je bila neka postava, ki je zadovoljiva, ampak v vsakem primeru, kot sem rekel, če je že kdo od javnosti želel gledati soočenje, zato da, ker bi to vplivalo recimo na odločitev v zadnjem tednu volitev, je verjetno gledal predsednike in verjamem, da je le malo kdo obrnil iz tistega soočenja na TV Slovenijo, je pa tako, soočenje je bilo na zelo visoki ravni politične kulture, kot nasploh, mislim, da celotna kampanja poteka kar na visoki ravni, bilo je zelo vsebinsko, tako da, dajmo reči, za eksperte, ki jih mogoče zanima pravosodje, je znalo biti celo bolj zanimivo, kot če bi predsedniki dajali bolj neke splošne politične ocene. Ne? Ampak dejansko gre za dva popolnoma ločena koncepta, eno je soočenje prvakov na bolj spektakularen način in mislim, da to tudi seveda prevlada pri končni volilni odločitvi in drugo eno tako specializirano soočenje, ki pa je verjetno doseglo le majhno število gledalcev. Ampak zdaj recimo to, ko ste že oba omenila, oziroma si ti omenil, se postavljam to temo, ne, se pravi pravna država. Če primerjamo zadnjič, ko so bile izven parlamentarne stranke, ne, so se soočile na tri teme, zunanja politika, migranti in tako naprej. Ne. Tukaj pa zdaj ena tema parlamentarnim strankam, pravna država. Kakšen se vam zdi ta izbor te teme? Je to tisto ključno vprašanje v tej kampanji, eno izmed ključnih in a se stranke do njega obnašajo kot do ključnega vprašanja ali gre bolj za to, da je pač nujno zlo, ker na televizijo moraš priti, če te povabijo. No, mislim, tle bode v oči, ne, da pravna država je pač element vsega in pravna država bi morala biti prva tema ne en dan pred volitvami, ampak prvi dan po volitvah in potem skozi. RTV Slovenija vprašanja pravne države ne odpira. Nasprotno, RTV Slovenija vprašanje pravne države zapira. Recimo temelj pravne države pri RTV Slovenija je pač to, da imajo vsi državljani in državljanke pravico, če plačujejo naročnino, pravico do programa, ki bo uravnotežen. Program RTV Slovenija ni uravnotežen. Program RTV Slovenija ne samo, da je tranzicijsko lev, ampak izrazito promovira tako imenovano meščevo oziroma, kako si že to imenuje, potem bi rekel razsutju, združeno levico ali levico. Zdaj ali je levica že. Še samo, ja. Zdaj je samo še levica. Ni več združena. No, združena je zdaj druga levica. Hočem reči, v tem trenutku je to zelo dobro, ne, zato ker ob siceršnem, bi rekel, trendu so te nesmisli, ki jih ti tovariši, gospodje, ker so to so vsi gospodje tovariši, noben ni tovariš, noben ni delavc, to so vsi gospodje na visokih plačah, ki se vozijo z Mercedesi, ki jim je luksus, bi rekel, primarna dobrina. Ne? In seveda ti gospodje tovariši prihajajo v grozljivo, bi rekel, razkričano neskladje z stvarnostjo. Ne? In to je recimo, to je pozitivna funkcija, ampak oni tega ne delajo zato, da bi te gospode tovariše prikazali kot take, kot so, ampak delajo to zato, ker jih želijo nafarbati v neki luči, v kateri se sploh ne pojavljajo. Ne? In to je recimo pravna država pri RTV Slovenija pade na tem elementarnem vprašanju, ali zagotavlja z pravnega stališča tistih, ki plačujejo naročnino, enak kakovosten informacijski servis za vse državljane. Odgovor je ne. Predlagam, da si zdaj pogledamo eno mnenje, ki ga je včer tvitnil BMZ, slavni Boštjan M. Zupančič, glede tega soočenja, o katerem govorimo, Dominika Lerlauf-Švarc, vprašaj, Anže Logar jih nese vse za tri konjske družine.
A se vidva strinjata s to oceno, da je bil Anže Logar včeraj najprepričljivejši na tem soočenju? In drugo vprašanje, kako komentirate to, da se SD recimo odločila, da bo na to soočenje poslala dr. Dominiko Švarc-Pipan, ki je vendarle šele pred kratkim vstopila v stranko in prej ni bila aktivna članica stranke? Ja, Anžeta Logarja, boš ti, Sebastian? Ne, kar izvoli, Boštjan. Anžeta Logarja pač jaz ne bi osebno postavljal na prvo mesto, ampak ga na prvo mesto postavlja njegovo delo. Anže Logar je opravil za to državo eno najpomembnejših del v njeni, bi rekel, čisto sedanji zgodovini. Torej, Dominika Švarc Pipan, če se jo pravilno spominjam, jaz imenujem te gospode tisti, oziroma gospa, ki ni želela viseti pred pisoarjem, za razliko od predsednika, ki je gospod, ki je hotel. To je šteti v plus, ne? Ja, ja. No, za razliko od predsednika, ki je hotel tam viseti, je pač ujetnica vseh teh protislovji, tako imenovane združene liste, namreč kako naj ona upravičuje, potem se je vlekla ven, da ona ni članica teh komisij, ki razsoja v krivdi udeleženih v bančni aferi oziroma v te ogromni lukni, ki je nastala, ne, kako če pa je poslala v imenu stranke, je poslana na soočenje proti Anžetu Logarju. Torej, to je neko protislovje, ki mu noben človek ne more pobegati. Ne. Hkrati je pa v istem trenutku, če gledalc preklopu, predsednik stranke, ki je želel viseti pred pisoarjem, se zapletal v kontradikcijo s tem, kar je ona sploh, kar je Dominika Švarc-Pipan govorila, namreč, ko je učitel Janši oziroma Logarju radikalizem, ga je pač njegova članica stranke podirala. Ne. Istočasno demantirala. Ja, istočasno ga je demantirala, seveda. Je rekla, da oni to podpirajo, on je pa rekel, da je to Janšov radikalizem in Logarjev radikalizem. Se pravi, levica ne ve, kaj dela desnica, ampak tega se pred volitvami ne dela. Uh-huh. Kaj praviš ti, Sebastian? Jaz se strinjam z Boštjanom glede tega, da je gospoda Logarja v središče postavilo njegovo delo v tem mandatu. In mislim, da je to prvi mandat, v katerem so ne samo njegova, ampak tudi druge preiskovalne komisije res imele zelo veliko težo in končna poročila, dokumentirana z individualno krivdo, tako v primeru torej bančne luknje, kot v primeru T6, žilnih upornic in tako naprej. Skratka, delo opozicije v tem mandatu je bilo vsaj, kar se tiče preiskovalnih komisij, izjemno. In mislim, da je tudi zelo, zelo dobro nastopil in bil seveda nekako v središču. Dominika Švarc-Pipan je imela dokaj težko nalogo, ne, govoriti o zadevah, ki jih seveda ne more poznati. Ona je zdaj na sveže oblekla dres SD-ja in torej ne pozna ne zgodovine, tudi ne razmeri v stranki. Mogoče je celo malo zbežalo, ker je bila iskrena, da bo stranka seveda morala odreagirati in ustrezno sankcionirati gospoda Križaniča, kar je verjetno tako verjetno je precej ljudi v stranki malo čudno pogledalo, ko je to rekla. Ja. Tako kot je bilo v primeru druge akvizicije stranke, torej Dušana Olaja, ki je stranko zastopal na soočenju v gospodarstvu, je verjetno 99% ljudi v stranki se mal so se dvigali lasje, ko je rekel, da je absolutno za prodajo NLB-ja. Ne. Skratka, ta nova imena seveda ustvarijo lahko vtis neke osvežitve stranke, sta pa oba dejansko tako na sveže prišla v stranko, da ne poznata ne razmeri moči, ne te stranke, ne zgodovine. Mislim, da je sicer svojo nalogo, koliko jo je lahko, dobro upravila, torej imela je lep nastop, tako da tisti del javnosti, ki je gledal, je tle torej zagotovo videl vsaj nek remi, mogoče med njo in Logarjem. Drugi, ki se je še tudi malo bolj izpostavil v tem duelu, je bil recimo kandidat levice gospod Vatovec, ki je, mislim, da tudi, kar se tiče levega spektra, kar močno zastopal poglede levice. Ni važno zdaj vsebinsko, ali se tle strinjamo ali ne. Mislim, da se torej tako Logar kot Vatovec vsak v svojem spektru političnega prostora nekako ustrezno dobila. Tudi ostali kandidati, kot sem rekel, delovali so zelo kulturno, vsebinsko, imeli lepe nastope, tako da vsak je nekako svoj del publike ustrezno nagovoril. Tudi gospod Brglez, ki je recimo zastopal, dajmo reči, trenutno še
vladajočo SMC je seveda druga oseba stranke in dajmo reči močen intelektualec v SMC-ju in tudi ostali kandidati. Ne? Skratka, mislim, da je vsak nekako tisti svoj del publike ustrezno nagovoril, še enkrat pa mislim pa, da tista publika, ki je najbolj pomembna, tista, ki še ni opredeljena in ki sploh še razmišlja, ali bo šla voliti ali ne, ne verjamem, da je sploh gledala tega soočenja. Ja. Ja, se mislim, da preden gremo na oglase, da lahko res ocenimo, ne? Da pač to vrstna soočenja, kjer se ne gre na nož, v narekovajih verjetno kakšnih velikih premikov v podpori volilnega telesa, ne delajo sploh še, če imajo slabo gledanost. Ne? V redu, hvala za enkrat, se vrnemo po oglasih, ko bomo nadaljevali s komentiranjem včerajšnjih TV soočen, predvsem tistega na Pop TV.